Kako se ti zdi moj outfit danes? Taki ibercuk. Well, I'm all for Christmas. Midva sva vinček sosedom posnela, ker ga mi nimamo. The smiles and the wishes. Outfit of the day. Superstar, pa sako. Mi se danes javljamo na zelo mrzlem, zjutraj ob 9, ker smo se odločili, da gremo na zajtrk v eno restauracijo. Beef Eater, čist za vegetarijance, ampak imajo. Ja. In gremo sprobat, ker še tam nismo jedli. Dobiš zajtrk, potem pa imajo all you can drink. Ja, zato gremo, ker lahko spiješ, ko hočeš kave. Ja, radi imamo snižanja. Ker res se je splačalo, da smo šli sem. Zdaj za predjed smo dobili rogličke. English breakfast. Ja. English breakfast pa še je na poti. Jaz sem dol zadekana, zato ker je zelo mrzlo. Mi smo se najedli in je bilo kul. Postrežba je bila kul. Pa all you can eat, pa all you can drink, sem še bomo. Pa še sladico, potem croissant in to. Smo si že domov nesli. Nino, povej, kam grema. Pokliče. Jaz vam ne morem več skrivati, ne morem se iti več igre ugibanja, ker ste vsi ugadli to že pri črki S. Ne bom ogromno govorila o tem, zdaj še, definitivno celi januar in februar in ne vem, kdaj me boste spremljali, ko bom dekorirala. Na eno novo stanovanje. To je na eno novo stanovanje z Ninotom. Januarja se selimo posebej, Nik je dobil eno službo, vse to bomo posneli skupaj video in razložili, ampak mi zdaj ostaneva tukaj v Londonu in danes sva dobila ključe od tega stanovanja. Adio. Se javlja malenkost kasneje, ura je približno da 4 in je zunaj že kar tema. Z Ninotom smo bila spet v tem najnem novem stanovanju, sva šla uredit še ene stvari. Zdaj grem jaz prej domov, ker moram še delati. Bila sem tudi v trgovini, zato ker jutri snemam, kaj jem čez dan. Mi primankuje par stvari, tako da zdaj imam nakupljeno, kaj je treba. Moram iti domov, uredim še ene stvari. Zraven tega pa te še obvestim, da čim prej preverimo Instagram, zato ker imam eno nagradno igro na profilu, ki se počasi zaključuje, to je Nutino, kjer podarjamo Angel Nova parfum. Pozabila sem ključe. In pa svečko v vrednosti 125 funtov. Christmas time! Končno! Sicer bi lani to zgledalo tako, da bi mi smrekeco postavljali na 24. Ampak letos, zaradi vseh sprememb, ki prihajajo in zaradi vseh gužve, ki bo, smo se odločili, da bomo imeli božič cel december. Glej, še eno krase, ki je gor ostal. Wow. Drugače pa naša smrekica ponavadi zgleda taka DIY smrekica. Mi z Tjašo smo ogromno teh okraskov lani naredili sami, recimo posušili sva pomaranče, nabrali sva storže, ne vem, naredila se mašličke iz takih rdečih trakov. Da je bila nekaj čisto posebnega, no, taka bolj domača smrekica. Zdaj pa, ker nismo kupovali novih okraskov, mislim, da bo letos tudi enaka, no. Da bo nekaj takega, pa imamo tudi personalizirane okraske, tako da je ful cute. Samo upam, da jih bo dovolj, da ne bo prazna. Sam spredljeni okrasimo, to smo miska zdelali. Mi tudi. Kaj pa dobimo od tvojega božička? Pa kaj te briga? Kaj si božičko pisala, ne? Po gmailu. Sprekico! Drugače pa, če koga zanima, po Instagramu sem danes dobivala par vprašanj. Odkot imam ta, Nino bi rekel ibercuk, ampak komplet dansko jumpsuit. Prašu, če sploh kdo ve, kaj ibercuk izven Maribora? Voljda. Ja, ja. Kratki rokavi in pa potem dolge hlače. Najbolj comfy ever. Pač res je fajn. Je drugače znamke Misguided in pa haul boste tudi videli čez kak teden na mojem kanalu. Recimo
te sta nam lani kupila ata in mama. Te, mislim, da te. Mama jih je naročila pri enem slovenskem podjetju, ki mislim, da jih delajo ročno. Ne vem odkot, mogoče pa imam na YouTube kak video od lani, ko smo vpraševali, to se več ne spomnim. Fulužno. In pa naše personalizirane kugle, to je Tjaša. Ne iz Ostri, Tjaše. In potem imamo Ninota. Tudi Ninota ne iz Ostri. Evo ga. In mene. In pa še Mika. Pa so nam naredili za božično darilo iz Sweet Stuff. Zdaj pa nam več nič govorila. Evo pa, da vam jaz pokažem še dokončano zadevo, dokončano smrekico. Torej imamo lučke in potem take random okraske, ampak ne vem, meni osebno je to bolj všeč, kot pač samo nakupljeni pa vsi enaki obeski. Tako da imamo polno teh lesenih obeskov, potem par teh figuric, vem, da so vlakci, neki možiči, recimo ta, ok. Temo sem zlomila včeraj roko po pomoti. Par teh zelenih bunkic, to so s Tjašo lani nakupili, še ta je. Ne vem, te lesene, kot sem rekla, potem lesene malinkost bolj barvne, potem so angelčki. Potem nam je mama lani kupila te, ki tudi svetlikajo. Cute. Potem recimo smo z lani s Tjašo nabrali storže, pa ne vem, ta zadeva, ti mašečki so meni ful lušni in pa čisto easy, ampak se mi zdi, da naredijo tako lušno smrekico. In pa potem še, aha, tu še en ta, štirje so, kao mi štirje. Potem pa imamo še personalizirane. Te pa imamo od Sweet Stuff, koliko sem omenila. To je Tjaša, prav taka kuglica lušna. Jaz sem s flashom snemam, sploh ne vem. Potem tukaj je Nik. Tukaj je Nino. Kje sem pa jaz? O, jaz sem pa tu. To. Potem pa je mama še par teh kuglic, da so nekaj posebnega. In tudi s Tjašo sva se dogovorili, da pač vsako leto nakupiva eno bunkico in jo mava potem za spomin, oziroma pač dodava vsako leto. Da nekaj posebnega, no. Recimo tudi ta je v dlani. Ko greš kam na počitnice, pa mogoče kupiš ali pa vsako leto, kar ti nekaj pomeni. Tako da jaz ne vem, kaj bom jaz mogla za leto 2020 kuglico kupiti. Mogoče neka maska ali nekaj. Recimo ta. Potem pa imamo te kapice, ne vem, zakaj je sicer takr vržena tu, recimo, da jo natakneš tukaj gor. Taka random smrekica. In pa potem še ima eno kapico na vrhu, mi nimamo zvezde. In pa lučke. Potem pa so še lučke po celem stanovanju, ki valjda, da so drugačne barve kot te na smrekici, ampak kdo bi se sekiral? Jaz pa tukaj zdaj zaključujem moj vlog in se vidimo jutri. Čau, čau!